galeriji in kavarni Majolika je nocoj potekalo prvo tematskih bralnih večerov, imenovanih Srečanje, ki pomenijo nadaljevanje lanskoletnih priljubljenih knjižnih čajank pod vodstvom Ivanke Učakar. V novi sezoni so knjižne čajanke dobile novo ime Srečanje. Zakaj ste se odločili za to poimenovanje in kaj je vsebina prvega srečanja? Res je, nova sezona se začenja pogovorov o knjigah, stikov z bralci izven knjižnice. Srečanja smo pa poimenovali to sezono zato, ker knjižnih čajanov na nivoju države ni več. Vsaka knjižnica organizira svoje, državnih sredstev ni več in tako smo pravzaprav na nek način bili prepuščeni lastni inovativnosti, ustvarjalnosti in smo se odločili. Poimenovali bomo srečanja in srečevali se bomo v okoljih izven knjižnice, da predstavimo knjižnico in knjižna gradiva. In prva septembrska, oktobrska razprava je bila tako bi, smo se odločili, da bo ena od predstavitev pod naslovom La Cucina, kuhinja, po knjigi Lili Pryor, angleške avtorice, ki nas začara s sicilijansko kuhinjo, sicilijansko zgodbo, tragično, komično, prepletajoče se, življenjsko. In potem smo na to temo poiskali še nekaj knjig, ob katerih vohamo, okušamo, poslušamo in ne samo beremo. Torej je ta predstavitev knjige ravno v pravem ambientu, v galeriji in kavarni Majolika. Upam, da je v pravem ambientu, to se bo pokazalo še potem sedaj le med predstavitvijo, med pogovorom, med druženjem, hkrati pa vabim, da bo ambient res pravi, da se nam pridružite vsakih 14 dni pod naslovom Srečanja, vodiva dve, včasih Irena Kotnik, včasih jaz, tako da srčno povabljeni, potem bo res pravi ambient in bo pravo srečanje. Pa prisluhnimo na koncu še Manci Udovič, ki je srečanje popestrila z glasbenimi vložki.